začetku, spet naredili križ. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Svetnik z dišečimi ranami. Med vsemi svetniki v nebesih je najbolj znana in priljubljena svetnica nedvomno Jezusova mati Marija. Njena družina ni bila niti bogata, niti vplivna. Marija je bila preprosto dekle iz Nazareta. Zaradi svoje skromnosti, globoke vere in ljubezni do Boga je bila izbrana za mater Božjemu sinu. Zato je bila obvarovana tudi iz vidnega greha. Zdi se mi, da so ljudje včasih duhovnike pri spovedi jemali bolj resno kot jih danes, je dejala Manca. Prav imaš, se je strinjal Serafinček. Čeprav tudi danes mnogi spoved in spovednikove besede jemljajo zelo resno. Včasih so se ljudje zatekali k duhovnikom po nasmete in se teh nasvetov tudi držali. Kar je naročil spovedniku spovednici, so vzeli zelo zares. Danes ljudje bolj zaupajo psihologom kot duhovnikom, je dojetal Peter. Da, danes mnogi hodijo k psihologom, vendar je med duhovnikom in psihologom bistvena razlika, je dejal Serafinček. Kakšna? Mu je Tamara skočila v besedo. Prva je ta, da morajo psihologu plačati. Druga pa je ta, da človeka duhovnik vodi k Bogu in mu kaže pot v srečno življenje z Bogom. Spomni ga, da je Bog tisti, ki ga ljubi, mu odpušča in mu kaže pravo pot. Psiholog pa človeka usmerja le nazaj k človeku. Nagovarja ga, da si mora sam odpustiti, kar je naredil narobe, in da mora sam poiskati pot, ki ga najbolj veseli. To je bistvena razlika. Kateri izmed svetnikov pa je najboljši spovednik, je zanimalo Tamero. Spovednikov ne moremo nikoli deliti na boljše in slabše. Spovednik je le orodje v Božjih rokah. Grehe odpušča Bog, nikoli duhovnik. Prav tako skuša ljudem svetovati v skladu za Božjo voljo in se ne prepušča svoji lastni modrosti. No, kateri izmed svetnikov je verjetno znan kot spovednik, se ni dala odpraviti Tamara. Da, res je. Tak svetnik je bil pater Pi iz Pietrelcine. Živel je pred dobrimi 50 leti, ko je bil mlad, pa je stopil v samostan redovnikov kapucinov. Bil je zelo pobožen in veliko je molil, predvsem pa je veliko spovedoval. Postal je tako znan, da so oddaleč in blizu hodili k njemu k spovedi. Kot spovednik se ni le spovedoval in delil odveze, temveč je tudi veliko svetoval. Imel pa je tudi Kristusove rane. Kristusove rane? Se je začudila Manca. Hočeš reči, da je imel rane od žebljev in sulice, kot jih je imel Jezus? Da, imel je prav takšne rane. Nekega dne je med molitvijo začutil bolečine in opazil, da so se mu pojavile Kristusove rane. Vendar jih je skrbno skrival. Z njimi se ni postavljal in jih razkazoval, kot bi počeli prevzetni ljudje. Vendar so ljudje kljub temu izvedeli, da jih ima. To pomeni, da so še več hodili k njemu že iz radovednosti, je pripomnil Peter. Tudi to je res, je pokimal Serafinček. Pater Pi je imel te rane na svojem telesu do smrti 50 let. Tudi zdravniki so jih preiskovali in jih skušali zaceliti, vendar jih ni uspelo. Rane so ostale sveže. Pa je iz njih tekla kri, je bila radovedna Tamara. Velin, vsaka rana krvavi. Rane patra Pija so bile posebne potem, da se je včasih iz njih širil prijeten vonj. Rane so dišale, ni mogla verjeti Manca. Da, rane so dišale. Ne pozabite, da je bil na delu Bog in ne človek. Naloga. Zvečer si posebej pozorno izprašaj vest in zmoli kesanje. Oziroma pa zmolili kesanje in počnaš pozdrav Marijo, to vse tiste učence, ki se še borijo za dobro, počni uspeh. Moj Bog, žal mi je, da sem grešil, žal na tebe, ki si moj najboljši oče in
smrtno spremlja, da se obogoča, pomagaj mi svojo milostjo. Amen. Oče naš, ki si na nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor na nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naše dnevno kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in uvedi nas v iskušnjo, rešeči nas od grehov. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je plod tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Ti si moja gosta, ti me spremljaš do Boga, vem, da tam se skupaj s njega, ko prispevjam pomnotja. Ti si moja gosta, ti me spremljaš do Boga, vem, da tam se skupaj s njega, ko prispevjam pomnotja. Tam se skupaj